sortez. C'est là pour se chasser des programmes CDG. Tu crois que c'est un moment? Après, non? Da so sam stari obrazi razen Damjan, si nam je na novo pridružil, pa bomo pa sam malo obnovili najprej, kaj smo kje zadnjič pogledali, pravi, tukaj smo ostali, na glas smo šli čez zgodovino, smo na koncu prišli do te nove paradigme, do znanosti, pravi, do teh dveh teorij, tvorta fiziko 20. stoletja, to sta teorija relativnosti in pa kvantna teorija. In pa seveda spoznali smo koncept polja, ki v teh novih teorijah igra poglavitno vlogo. Če se spomnite, na tem ne smo ostali, pa zdaj bi vas najprej mogoče vprašal, če so kakšno vprašanje od zadnjič, oziroma kaj ste si najbolj zapomnili, kaj se nam zdi, da vam še ni čist jasno. Meni še zdaj fascinantno ostaja, da sem jaz tukaj z neko verjetnosti. Ampak to, pustimo. No, bi lahko samo ta dva zadnja, te zadnje izjave, če povezal, valovanje elektromagnetnega polja zaznavamo kot delce in delce so le manifestacije polja, ali lahko to? Ja, v bistvu sta glih kontra izjavi, ne? Ja. Se pravi, nekaj, kar smo prej mislili, da je neko valovanje, se pravi svetlova, elektromagnetno valovanje, v bistvu se izkaže, da po interakciji z neko materijo v bistvu deluje kot delci, kot neke konkretne, diskretne energije, ki interagirajo z ostalo snovjo. In pa običajna materija, ki smo jo navajeni kot nekaj trdnega, kot zdaj, ne vem, ponovat so si predstavljali delice, atome, neke žogice, neke zlomejhne koščke snovi. To, zakaj smo skozi mislili, da je oprijemljivo, v bistvu se izkaže, da pa je valovanje nekega polja in da v bistvu to polje samo pol ob neki interakciji manifestira to, da mi zaznamo kot nekaj konkretnega. Predno pa mi to zaznamo, pa je samo to polje. So v bistvu vse možnosti, vse možnosti so vsebovane v tem polju. No, pač prišli smo na koncu do tega, da spravi ugotovili smo, da sta prostor in čas neločljivo povezana. Na ne, spravi to je prišlo za teorijo relativnosti, da mi ne moramo ločati teh prostorskih koordinat od koordinate časa. Nekako naša logična predstava o času je, da je to nekaj, kar pa skozi teče. Neodvisno od tega, kaj mi delamo po prostoru, da čas teče, ampak tukaj pa ni več tako, se pravi, čas je aktivno udeležena koordinata in skupaj tvori naš štiridimenzionalen prostor na solje. Ugotovili smo, da gravitacijska sila, ki je bila enigma že od same zgodovine, se pravi, to, kar povzroča, da se planeti gibljajo okrog zvezd, to, kar drži galaksije skupaj, da je gravitacija v bistvu samo posledica tega, da je ta štiridimenzionalen prostor čas ukrivljen, pravi neke mase, ki se noter pojavljajo, ukrivijo ta prostor čas in zaradi tega ostale stvari, pač ostale mase, te krivulje sledijo. Zato naprimer začnejo krožiti okrog Sonca, ali se prevlačijo. No, in kvantna teorija pa nas je pripeljala do tega, kar smo prele razglabljali, se pravi to, da so v bistvu delci in valovanje, da to, temu se reče, dualna narava materije. Da dejansko, tudi konc koncev fotoni, so delci elektromagnetnega valovanja, pravi ta manifestacija, ko elektromagnetno valovanje interagira s snovjo, da ima zelo podobne lastnosti kot samo materija, zelo tudi interagira. Zdaj, ko smo začeli govoriti o teh poljih, mogoče res se mi zdi, da mogoče zadnjič nisem čist posvetil umu pozornosti, čist razjasnil sam koncept, pravi zdaj čist konceptualno, kaj to pomeni polje, kaj pomeni zdaj nek delc. In kaj si naprimer predstavljate, da je polje nekaj, kar je v prostoru. Kaj ponujete v prostoru besedam?
brez tega. Prav tako je notri, katerega deluje določena sila. Aha. Ampak ni bilo sila mi povezana. Naprimer, ta kvantna polja niso neposredno neke sile, ki bi delovali na karkoli. Tako, brez nekega znanja o, o fiziki, ali pa kaj. Ne, to ni prostor. Nekaj, kar je razpotegnjeno po celem prostoru. Ne? Med tem, ko nek delc, ne, neka materija, je pa nekaj točka z tega. Ne? Tako, se mi je zdela ful dobra ponazoritev, da, da to pokažem na zemljevidu Zemlje. Ne? Zdaj nek, nek delec, ne? Naprimer jaz sem recimo delec, kako bi me opisal, ne? Kako bi rekel, kje sem jaz, bi rekel naprimer koordinate. Ne? Zdaj sem na v Ljubljani, na Očinovi 15, na 46 stopin severno in 14 stopin vzhodno. Ne? To so naprimer moje koordinate. Ni zdaj 0,3 mene v Angliji, v 5 mene v Hong Kongu, ne? Ampak sem pač tukaj. Ne? In kako bi pa se pa predstavljal polje? Ne? Je pa naprimer, če ste gledali premijsko karto kdaj, ne, ste videli kaj tazgale, to je pa zdaj naprimer temperaturno polje po celi zemlji. A ne? Se pravi, nekaj kar ima temperatura, ne, ima posod neko vrednost. A ne? Tukaj je taka temperatura, tukaj je taka temperatura. Se pravi, nekaj kar je po celem prostoru in posod ima neko vrednost. A ne? Tukaj pač hladne in tople barve predstavljajo hladnejše in toplejše temperatura. Ne? A, zdaj, temperatura naprimer je primer polja, ki ima pač samo eno vrednost posod. Ne? Ampak nekatera polja, kot naprimer polje sil, a ne, ki si ti govorila, primer tega je pa magnetno polje. A ne, pa nima samo vrednost, ampak ima tudi smer v vsaki točki prostora. A ne, se pravi, to zelo lepo vidite, če preprosto date neke kovinske oplike v zraven magneta, ne, vidite, orientirajo se po, po smerih tega magnetnega polja. A ne. Ampak, ta polja v kvantni mehaniki, ne, oziroma vsaj to, o čem bomo zdaj govorili, so večinoma polja, ki imajo samo pač eno vrednost. Ne, točki. Ampak čisto sem hotel povedati, da koncept kot polje ima lahko bilo kakšno, ima lahko smer, ima lahko tudi več, še razno raznih prednosti. Ne. A bi lahko še enkrat definiral to, kaj je polje, ki ima samo eno vrednost? Vizavi od tega. Naprimer, temperatura ima samo, v tej točki temperatura je, je 23 stopin, ni 23 stopin v tej smeri, ali pa 23 stopin v tej smeri. Medtem, ko naprimer magnetna sila, ne, pa v tej točki deluje s tako močjo, mislim, s tako veliko silo v tej smeri. A ne? Spravi, če imam tukaj magnet in privlači neko kos kovine, ne, sila na to kovino delovala v tej smeri. Ne? Vedno nekam jo vleče, v neko smer jo vleče. A imate tukaj še kakšne vprašanje? Okay. Pa kar začnimo s kvanto mehaniko. Ne bo, ne bo to hudono. Bi pa v bistvu začel, začel to področje kvanto mehanike mogoče z eno tako bolj debato. Pa bi vas vprašal dve vprašanje, ki imate na vides, tako zelo hitro lahko odgovorimo na njih, ampak bolj, ker se poglabljamo v njih, bolj vidimo, da le niso tok lahki odgovori. In sicer prvo vprašanje, če si predstavljate, mi vse signale iz okolice dobivamo prek naših čutil. Se pravi, imamo vid, imamo sluh, imamo tip. In zdaj si predstavljate, da vsa ta čutila ugasnejo. Se pravi, da vi nimate čisto nobenega inputa od okolice. Ali svet še vedno obstajal? Ja. Ja? Mislim, tukaj ni pač, ni pravilnih napačnih odgovorov, to je pač čisto stvar filozofske debate, ne? Namreč, kako mi vemo, da nismo mi pač v nekem programu, ki nam vse to projecira, kot en film? Zdaj, na enega zelo apatičnega človeka. Vse proti njega dogaja, ne smo čuti. Ja, ti ne veš, kako se njemu dogaja, lahko da je on samo projekcija pač v tvojih možganih. Njemu svetu se nič ne dodaja, en svet ne obstaja. Lahko da... Lahko tudi predstavljaš kot podobno, ne, Matrixa, da si ti, ne vem, spriš, ja. Po glavi se skrbogaja, mislim, ja, da je ja. Druga scena, ne, samo to razpravljaš.
Kaj pa je sve že ta prav svet? Mislim, da je to nekaj ta prav svet. Vse to sem mislil, ne, na vide zelo lahko kot govor, vada da bi obstajal, ampak sam jaz ne bi zaznaval. Ampak bolj, ko se poglabljamo v to, ne, bolj v bistvu prihajamo do enih takih zanimivih filozofskih debat. Pač tak... Zunanji svet, če bi obstajal. Ja. Konec koncev, vse, kar mi vemo o zunanjem svetu, to, da zunanji svet za nas sploh obstaja, to je čisto naša subjektivna stvar. Ne? In zdaj, to vprašanje sem dal za to, ker... Sveto obstaja v spominu tega človeka, da bi sem spokaj, če je imel enkrat čutilo vključena, pač to se je zapisalo na neki film Uma. On vas pripravlja, če je zunanje, se strinja. Ja, po drugi strani je svet sam jaz. Če ni meni ni svet. Vsak ima nek svoj svet, ne? Del tega sem jaz, ki torej ta svet je, obstaja. Vendar, če ni teh čutil, če ni tega ni, ne zaznava, torej ne obstaja. Tukaj je zelo. Pač to, ta filozofsko debato sem sprožil zato, ker čisto, da se malo spravimo v ta mindset, da je svet okrog nas res čuden. In da je pač vse stvar neke naše zaznave. In to vprašanje realnosti je tudi v kvantni mehaniki zelo močno. Pač, ker jaz postanem stvari toliko absurdne, da ni več nekih logičnih predstav, ki jih lahko vemo iz vsakdanjega življenja. Ne? Pa še drugo vprašanje, gospod Kašo, a se vam zdi, da imamo svobodno voljo? Pravi, da se res sami odločamo, ali da je to že vse vnaprej pač del nekega programa narave. To, da sem se jaz odločil zdaj predavati, to, da ste se vi odločili pridati. Je to res čist vaša odločitev, je to stvar pač nečesa, kar je bilo že zapisano? Moje osebno mnenje, da se zagotovo ni. Mi imamo samo občutek, da imamo neko svobodno voljo, da mi o tem odločamo. Moje osebno prepričanje je zagotovo, da neke druge višje cilje imajo roko nad tem. Dobesedno ti povedo oziroma ti vsilijo to misel in to dejanje in ti moraš to narediti. Dobesedno, da greš po svetu. Zakaj? Ker predn ti nekaj narediš, predn stegneš roko. Torej, neke sile, neki ukazi se morajo zgoditi. Yeah. In če se ta ukaz zgodi, da dvignem z roko, pomeni, da je nekdo mi je naročil, da jaz to dvignem roko. Ne? A so to moji možgani, a je to? Skrbi se lahko tem dalo. Spet je to neskončna debata, ne? Nihče ne ve, ampak... Recimo, da je neka višja sila, neka inteligenca, ki pač posmenja. Ker namreč klasične znanosti, ne, pred kvantno mehaniko, so bili ljudje vedno navajeni, da fizikalni zakoni točno lahko predvidijo pač izid dogodkov. Ne? Se pravi, če imamo mi nek sistem zdaj, recimo vesolje celo, ne, in poznamo točno v kakšnem stanju je to vesolje v nekem trenutku, potem sami fizikalni zakoni diktirajo, ne, kako se bo vesolje odvijalo naprej. Ne? Pravi, če jaz to dvignem na to točko, ne, in spustim, točno lahko zračunam, v kakšnem času bo padel na tla, kaj se bo zgodil, ko bo padel na tla. Ne, če bi šel še bolj globok računati, bi lahko vedel, koliko mi visok moram dvigniti, da se bo to razbil, ne, kako se bo razbil. Ne, v končni fazi te računi postajajo težji, zato ker je preprosto tok pa tok velik parametrov, ki jih moramo upoštevati. Ne. Ampak načeloma, ne, bi fizikalni zakoni morali to točno diktirati. Ne, zdaj, če bi taki klasični zakoni veljali za celo vesolje, bi to dejansko pomenili, ne, da vsi mi kot življenje, tudi vsak od nas, smo determinirani. Spravi, da to, da smo se mi rodili, da smo se razvili do te stopnje, kad smo se, je dejansko čist predviden razvoj vesolja, ki je predmet fizikalnih zakonov. Kar bi dejansko pomenili, ne, da tudi to, da mi mislimo, da imamo svobodo odločanja, ne, ki je zares posledica enih fizikalnih zakonov. Ampak glih kvantna mehanika pa tukaj ponuja še neko drugo možnost, ne? S tem svojim nedeterminizmom, s tem, da dejansko je predmet nekih naključij, nekih nedoločenosti. Pravi, da
le ni toh dogodkov, čist determiniran. Pravi, kvantna mehanika je zelo čudna, ne? Že zadnji smo videli, če se spomnite, ne govorili smo o valovni funkciji. Se pravi, rekli smo, da je to polje, ne, ki nam pove, s kakšno verjetnostjo se bo delc na nekem mestu manifestiral. Ne? Pravi, s kakšno verjetnostjo ga bomo nekje zaznali. In to polje je povsod, kar pomeni, da nimamo več lokalizirane materije. Imamo neko polje, ki je povsod v prostoru. Zdaj, to je res kontraintuitivno, ne, nečemu, kar smo navajeni iz vsakdanjega življenja. Mesto, da vam povem par citatov pionirjev kvantne mehanike. Ne. Niels Bohr, eden izmed res velikih imen kvantne mehanike, je rekel, da če vas kvantna mehanika zares močno ne šokira, potem je niste razumeli. Potem Richard Feynman je šel še dlje in je rekel, mislim, da lahko brez problema rečem, da popolnoma nihče ne razume kvantne mehanike. To manj ne bo iskreno dobro. Ja, no, pa še bolj nonšalantno je pa rekel Roger Penrose, kvantna mehanika nima absolutno novega smisla. Tako, da dejansko ne, če mislite, da ne razumete, pol, da ne vas ne skrbi, ker tudi ljudje, ki se jo izumen, jo ne razumejo. Pa potem sploh obstaja, mislim, ja, se, to so ta vprašanja realnosti, ne? Tudi konc koncev te zakoni, ki smo jih navajeni, ne vem, zakon, Newtonovi zakoni, a ne, to, da nekaj pospešeno pada na zemljo, to so pač matematični aparati, ne? S čemer mi izračunamo izid nečesa. Zdaj, kaj pa je tukaj realnost, ne? Je pa odprto vprašanje, ne? A mi temu rečemo realnost zdaj, da pač lahko matematično nekaj izračunamo, ali ne? Ne vemo, ne? Če bi se ne rekel, da tole Newtonovo zadevo ima vse njen smisel? Ja, v konc koncu smisel ima zato, ker nam je oprijemljivo, ne? Ker ne, smo navajeni tega vsakdanjega življenja. Recimo, ne, zato te pa otroko verjetno veliko bolj zanima, kot da je nekaj odrasli, ne? Ko ti greš kamen, ko zavržiš, ne? In potem ja. Ne, da manj vrži drug. Ja. In zdaj, ne, kot klinac, ne, vrejamo te računaš neskaj. No, stiga sem jaz to vrhu, mislim, da daš brez polno razloščiti bilo, možda bi pridel kot pred nezadanjem glavo, recimo. Ja. Recimo tako. To se danes, ko jaz sem kričal v osnovni šoli računa. Mislim, a veš, to je tako, ne? Tako vprašanje pač, ki ne, ne bom rekel, ne, se posilamo še. To je, zdaj se s tem, da je neokvarjen, ker pač nimam časa za to, tako da. Ja. Ampak, ne, počem povedi, Newton ni imel eno smisla za to, nekaj ima eno zadevo. Vsaj ne eno sredo. Ja, vsi. Tukaj je stvar res subjektivna, ne? Veš tak, veš kaj jaz mislim? Jaz mislim, da pravzaprav tukaj je vse, kar smo danes izgovorili o tesni povezavi. To vprašanje, recimo, če svet obstaja, ko ga sem občutila, pa potem to, recimo, to vprašanje. Ker jaz mislim, da to doesn't make sense, ali pa celo pino makes no sense. Jaz mislim, da to v resnici je izraz tega, da človek začenja ali pa je izzvan s temi dognanji, da razume z neko drugo platjo uma, ne z intelektom. Za intelekt, ki pričakuje pač iz svojega spomina, da stvari tako funkcionirajo in hočeš upokajati v neki svoj sens, pač to ti ponuje en absolutni kaos. Ampak če aktiviraš eno drugo plast uma, katera omogoča vse to, potem zopet prideš eno točko urejenosti, ali eno stanje, ko vidiš neke rudimente urejenosti, tudi v kaosu. Ja, da, se meni se zdi v osnovi, kvantna mehanika zelo lepa, ravno zaradi tega, ne, ker so na nekem globjem kontekstu stvari zelo lepo determinirane, ne, ampak posamezni dogodki znotraj tega so pa lahko zelo naključeni, ne, kar pomeni, da ena globalna rdeča nit, ne, življenja ne obstaja, ampak znotraj tega... In da se moramo odpovedati, da rečemo, da smo navajeni. Ja. Pač da ne vem, smo varni, če delamo to, to, to in to, da ja. To sigurno pomeni to, ali to pomeni to, pač ne. Ja, drži. Ja. Zdaj bi samo vprašal, koliko se ekonomisti poslužujejo kvantne mehanike, bože. Ker če se res, potem je res to grozno.
Ne, vse pa... Zdaj sem sledil, da se malo progetivno vrati. Vse pa posluhujejo kakšnih matematičnih modelov, kar so pa zelo podobne. Ekonomisti? Ne, mislim, bom rekel tako, nekje da še. Ne, mislim, pač ono se mi zdi, no, da če se res poslužujejo tega, pa nekaj čudno se kaj stane. Mislim, statistika, ne? Statistika je zelo važna v ekonomiji, ne? Ne, se bom rekel, absolutno se je strinil se z to. Pa je tudi na zadnjih smo menjali fraktale, ne? Ja. Se tudi vas pojavljajo. Nebo finance, kot tega. Ne, mislim, veš, sem pozdravil sem predtem še meni, zakaj je Newton, ne? Mislim, pač ono skrasno, Znači, če nič ne verjamoš v njemu, ne, okej, vrsi jabolko, lufto se postavi pod njega. Čudo pa se spodi. Pa je ti na glavo in vidiš kao. Se to ne, pa se realnost je ta, ne, mi vemo, jaz vem, da če to spustim, bo pada na tla, ne, ampak znanost, ne, matematični modeli so pa samo neki modeli, ne, s čemer mi to opišemo. Vse tudi konc koncev zapadanje objektov, ne, v gravitaciji so izumali že milijon nekih modelov, pa so bili, ne vem, Mislim, da še takrat, ker je Jurij Vega, on je bil nek šef balističnega oddelka, kaj že, in je računal pač izstrelke, ne, kako potujejo. Takrat sem imel, naprimer, tako teorijo, da izstrelek potuje po ravni liniji gor, dokler ne zgubi pač neke impetusa, so temu rekli, in potem se začne gibati po krožnici. Pa da vas vemo, da to ni tako, ampak dejansko takrat so dobivali lepe rezultate, tudi s to teorijo. Ne? Dokler niso znali bolj natančno videti in so videli, da ok, kaj pa bolj natančno pogledamo, pa to nekaj ne štima. Ne? In isto zdaj, v prejšnjem stoletju, ne, do takrat so čist lepo si razlagali vse pojave, ko so jih videli. Ne? Pa so pa šli bolj natančno videti delati, pa so videli, da se nekaj ne ujema. Ne? In tudi te teorije ne, niso med sabo nekompatibilne. Ne, zdaj, kvantna mehanika ne opisuje drugega sveta, kot ga opisuje Newtonov zakon. Ne, opisuje isti svet in temu se reče princip korespondence. Se pravi, vsi principi kvantne mehanike, vsi rezultati kvantne mehanike se v povprečju, se pravi, ko imamo veliko število, naprimer delco, ne, se začnejo zelo lepo ujemati z čist klasičnimi napovedi. Naprimer, Newtonov zakon lahko izpeljate iz kvantne mehanike. Ampak ga lahko izpeljete za povprečja, ne? Spravo, ne za dejanske delce, ker dejanske delci pač ne obstajajo kot taki, ampak obstajajo kot valovna funkcija. Ne? Če pa računate potem, naprimer, za povprečje te valovne funkcije, se pravi tam, kjer je največja verjetnost, da bo delc, ne? Se pa potem v neki limiti, ko imamo ogromno število delcev, praktično ostane sam še ta povprečna vrednost, vse ostale se čisto izničijo. Ne? In tukaj dobimo pol take zakone, kad smo jih navajeni. Ja, v glavnem, še Einstein ne, je bil zelo proti temu iz začetka njegov je znan citat, da Bog ne kocka. Se pravi, bil je zelo proti temu, da stvari niso točno določene, da je tukaj prostora za nek gambling. In da je eno zelo lepo ponazoritev ne, tega, zakaj v tem našem makroskopskem, se pravi, velikem svetu ne opazimo toliko teh kvantnih pojavov, je glih z metom kocke. Pravi, predstavljajte si, da zdaj 6000-krat ali pa še ful večkrat, vržete kocko. Ne? Verjetno, veste, ne, če kocka ni obtežena, ima vsaka številka od 1 do 6 enako verjetnost, da pade. Ne? In zdaj, če vržete 6000-krat to kocko, bo pač po razdelitev po številkah približno tako zgledala. Ne? Približno 1000-krat bo padla 1, približno 1000-krat 2, približno 1000-krat 3 in tako dalje. Ne? Spravi, v povprečju se te številke izravnajo. Ne? In jaz lahko predvidam z zelo veliko verjetnostjo, da vsakič, ko bom 6000-krat zapored vrgel kocko, bo zgledala po razdelitev tako. Se pravi, zelo, zelo, zelo malo verjetno je, da naprimer v 6000 poskusih številka 1 ne bo nikoli padla. Ne? Pravi, z zelo veliko verjetnostjo lahko jaz to napovem. In to je analogija klasičnih zakonov. Ne? Jaz lahko s praktično gotovostjo napovem, kaj se bo zgodil.
da če bi tukaj imel še več metov, s praktično 100% verjetnosti lahko napovedal. In če to izvedeš? Probite. Ne, kaj, če bi to izvedel, če to vredno poveš, da boš tako, če pa izvedeš, je pa lahko božeš, ne vem, polovnica samo enk. Tako če je, ne? Tako? Torej, če 6000krat dejansko vrneš na kocko, se lahko zgodi, da je večkrat pada ena, ali ne? Seveda se lahko zgodi. Ne, to lahko napoveš, to je naprej lahko napoveš, to je enako. Ja, ampak z velikim številom metov ne, je ta verjetnost manjša in manjša. Zdaj, da zika se nam je kdaj zgodil, da ste, ne vem, trikrat zapored vrgli šest, pa človek ne zise. Pa je majhna verjetnost, ne, ampak se zgodi. Zdaj, da boste 20krat vrgli šest, morate imeti že res zelo srečen dan. Ne. Da boste 100krat zapored vrgli šest, je pa praktično nemogoče. Ne. To pa lahko probavate moje celo življenje, pa vam ne bo uspeli. Ne, včeraj me je ne bi srečal, ker je bilo 75 milijonov evro jackpot. Pač, zadel se da ne. To se pravi, to, kar gledamo, to je samo tista poprečna verjetnost. Yeah. To niso dejanski. To je dejanski jezik. Če boste vrgli 6000krat, pač, bo malo fluktuira, ne, ne bo zdaj točno tisoč, ne bo vsaka točno tisočkrat, ne, mogoče bo enka padla 1050krat, ne, pa ena malo manj kot tisoč, ne. Ampak če boste naprimer šli milijardokrat vršt, bo praktično ravno porazdelitev. Pravi, zelo, več kaj je meto, ne, več imam bo teh fluktuacij. Ampak, ko pa greste vršt enkrat kocko, ne, pa ne veste, kaj bo padel, ne, lahko da pade enka, lahko da pade dvojka, naslednjič, ko boste vrgli, lahko pade štirka, lahko pa še enkrat dvojka, ne, je pa nepredvidljivo, ne. In to je ta analogija, zakaj ne, na nivoju atomov opazimo te kvantne efekte, ne, na nivoju tega oprijemljivega sveta, pa ne to. Ne. Da vse, kar mi zaznavamo tako, je iz milijard in milijard atomov. Ne. In vsak od teh atomov je kvantni delca. Ne. Spravi, je podrejen tem vrednostima, ampak kaj imate vi trilijone atomov v sebi, ne, je zelo mehna vrednost, da bom jaz zdaj se spontano nahajal tam, ne tukaj. Tako da, ja, nekako, da se mi je zdelo fajn, da tri take zelo čudne stvari o kvantni mehaniki povem. Sicer to so nedeterminističnost, diskretnost in nelokalnost, da to so pač neke fancy besede, ampak tako skrivajo koncepte, ki res grejo kontra naše intuicije. Ne. Pravi, kaj zdaj implicira to, da je kvantna mehanika, mislim, da so delci v bistvu neka polja, polja vrednosti. Ne? Da nedeterminističnost, smo jih prele govorili o njej, to sam pomeni, da, da ne moramo točno napovedati, pravi, da ni determinirano. Ampak, še večkrat tako, ne, ne samo, da ne moramo napovedati, preden mi delci zmerimo, on ni v nekem določenem stanju, ampak je v vseh stanjih hkrati. Si lahko to predstavljate, ne, se pravi, kot da, to se naprimer navezuje na ono vprašanje, ne, a je realnost, mislim, a je svet še tukaj, ko ga jaz ne gledam. Ne. Se pravi, predno mi zmerimo, se pravi, predno mi interagiramo z tem delcem, ne samo, da mi ne vemo, v kakšnem stanju je on. On dejansko ni v nobenem konkretnem stanju. Ne. On je pač ta valovna funkcija, ni še manifestiran. In ta valovna funkcija, ne, to polje nam pove s kakšno verjetnostjo, ne, zdaj, ko ga mi pogledamo, bo on se sprožil v neko določeno stanje. Ja? Stohastična funkcija. Ja. Druga stvar, pravi diskretnost, pomeni, da kljub temu, da delci pač so polje in so povsod in so vseh stanjih možnih hkrati, ta možna stanja, ne, niso kar poljubna, ampak so, iz tega pride ime tudi kvantna mehanika, ker so kvantizirana, to pomeni, da
da so točno določena in vmes pač ni možen stan. Naprimer, če naredimo analogijo med atomom in sončnim sistemom, a ne? Sončni sistem, atom, planeti imajo tirnice, a ne? Gibljajo se po nekih tirnicah okrog Sonca. In zdaj, če bi mi Zemljo mečkam pospešili, a ne? Da bi dal gore eno raketo ful močno in da bi jo še malo pospešili, bi oni bi pač dodali neko energijo in ona bi se po malo večji tirnici začela gibati. Brez problema. Zdaj, če si jo predstavljamo atom, ker recimo za boljšo predstavo rečemo, da elektroni krožijo zdaj okrog jedra, ne? Mi ne moramo elektrona malo frcant, da bi on šel kar v neko poljubno orbito. Ampak ima samo neke fiksno določene orbite, po katerih se lahko giba. In vmes ne more. Spravi, ne more imeti kar neke poljubne energije. Ne? Ja. Kar povejte, če imate kakšno vprašanje. Tukaj je že tako kar abstraktna stvar. Prostor je diskretno, da ni izvezen. Ja. Spravi, to, kad bi rekel, da mi ne moramo zdaj teči s kjerokol hitrosti hočemo, ampak lahko sam tečemo 1 km na uro, 2 km na uro ali pa 10 km na uro. A ne, vmes ni nič. In dejansko, ne, v elektromagnetni teoriji, klasični, a ne, nek nabit delc, ki se ki kroži od sebe seva. A ne, tako delajo vsi oddajniki. Ne, pač seva elektromagnetno valovanje. In s tem zgublja energijo. Ne. In dejansko, če ne bi bilo kvantne, pač, če ne bi funkcionirali atomi po kvantni mehaniki, ne, s tem, da imajo točno določene tirnice, bi te elektroni, ki bi krožili okrog, skozi sevali energijo stran. In ker bi zgubljali energijo, bi skozi bolj padali proti jedru. A ne? In v zelo, zelo kratkem času bi dejansko se, bi atom padel skupaj. Se pravi, materija sploh ne bi mogla obstajati, ne, brez kvantne mehanike. Zdaj tega, ker to pa da on zdaj ne more na poljubno tirnico, ne, it, ga pa dejansko drži skozi svetej, ker ne more malo po malo zgubljati energije, pa pol iti bližji in bližji. Ne. Ampak, kaj ga drži? Ampak mu lahko, kaj? Kaj ga pa drži? Ja, ravno to, da nima sploh na voljo, ne, drugi stan. Mislim, mora. Dobro, sprašuje se, kaj? Kaj je tisto, kar to omogoča? Je to fizika poskušala odgovoriti na to vprašanje? To je, kada vprašamo, zakaj je sila sorazmerna po spešku, ne? Take zakone so odkrila, ne? Zaradi tega, ker on, če bi postopno seval, ne, postopno zgubljal energijo, bi klasično postopoma šel na nižjo tirnico. Medtem, ker tam pa nima sploh na voljo, ne, nima nikamor za iti. Kada si mislite, da bi hotel iti v nižji štuk po stolpanci, ne, ampak, ker bi prišel do nekje, sploh ne bi bilo stopnic, ne, in ne moram iti še nižji. Se pravi, mi lahko temu elektronu dovedemo samo točno toliko energije, da bo lahko preskočil, ne, v višjo tirnico. Če mu malo po malo, se pa ne bo nas zgodi z njim. Je to neka matrica, nek vzorc, ki je določen. Mislim, če to misliš, te tirnice niso dejansko tirnice, ne, če se spomnite v ne slike, ki smo imeli atomško, ne, tiste različne oblike, ne, no, to so te tirnice. Se pravi, oni z take oblike, naprimer, da sta tako dva, preskočila tako obliko. Dejansko to s tirnicami je sam za neko lažjo predstavo. Se pravi, iz neke verjetnostne porazdelitve skočila malo drugačna verjetnostna porazdelitva. Ne? In če zdaj računa, naprimer, temu se reče energijska stanja. Ne? Ker vsaka ta verjetnostna porazdelitev, ne? Vsaka valovna funkcija vseboje pač vse informacije o delcu. Se pravi, to, kje ga lahko najdemo s tako pa tako verjetnostjo in s kakšno energijo ga lahko najdemo, vse količine, ne? Lahko povprečne te količine zračunamo. Ne? In zdaj pač različne te oblike teh porazdelitev imajo različno energijo. To sam pomeni nižja ali pa višja tirnica, ne? Je sam pač ta porazdelitev z višjo ali pa nižjo energijo.
To se pravi, če to povežemo z onim, kar se nedeterminističnost, če da to izjavo povežemo z onim, to se pravi, delci so lahko v vseh možnih stanjih, ampak določenih stanjih. Tako, ja. Za mene to še zmeram določena determinističnost. Oni so... Nedeterminističnost v smislu, da ne moramo točno napovedati, v kjerem stanju je on, ne, v kjerem od teh stanj. Z neko verjetnostjo pa je. Kaj? Z neko verjetnostjo. Z neko verjetnostjo, ja. Tako. Uh-huh. Samo z neko verjetnostjo lahko povemo, ne. Uh-huh. Ja, že prihajamo na taka čudna področja. No in tretja stvar, ne, ker pa... mogoče še najbolj taka mind blowing, če to ni bilo dost, je pa nelokalnost. Ne, se pravi zdaj, kaj to pomeni? Lahko imamo mi dva delca, ki naprimer nastane ta skupaj. Ne? Spravi sta del iste te valovne funkcije. Oziroma, drugač povedano, njune porazdelitve, ne, te valovne funkcije, niso neodvisne med sabo. Ne? In ko sta enkrat ta dva delca del iste valovne funkcije, potem ni več važen, koliko delač na razen, jih mi vzamemo, one dva bosta vedno deli te iste valovne funkcije. Se pravi, ta valovna funkcija ni zdaj sam del prostora, se pravi, da bi bila prostorsko sam porazdeljena in tukaj je, tam ni. Ampak dejansko del valovne funkcije se tiče čist pač nelokalnih parametrov. Ne? Se pravi, ko si enkrat, ko sta dva delca, del iste valovne funkcije, nima veze, ki v prostoru sta, one dva bosta vedno povezana. In ko na enem delcu nekaj naredimo, se to trenutko odraža na drugem delcu. To je v bistvu ena stvar, ki je šla nekaterim še najbolj v nos. Takrat se je temu rekel, no, še vedno se reče, EPR, paradoks, EPR je po Einstein, Podolski in Rosen. So eni trije znanstveniki, ki so takrat napisali tem člank. In sicer poskušali so pokazati, da taki rezultati, ne, kot jih daje kvantna mehanika, vodijo v neko protislovje. Se pravi, da kvantna mehanika kot teorija ne more biti kompletna. Da ne zaobjame zdaj vseh, pač vseh parametrov. Ne? In sicer ciljali so na to, da kljub temu, da valovna funkcija ne more točno določati, ne? Oziroma da notri postajajo različne verjetnosti za različne dogodke, da kljub temu obstajajo še neki parametri, še na globjem nivoju, ki pa točno deterministično določajo sistema. Ne? Zdaj, konkretno ne, za te dva delca, ne, se pravi, jih pripravite v istem stanju in potem jih nesete na različne konce vesolja. Ne. Zdaj, meritev na enem delcu, ne, potem, ko smo rekli, da meritev šele spravi delc v eno stanje, ne, v trenutku, ko jaz opravim meritev na tem delcu, bo tudi ta delc tukaj skočil v neko stanje. Ne. Temu danes rečemo kvantna prepletenost. In če ste že slišali, da ne, da ste zelo, zelo pogost pojem dan danes in namreč, ker je ta kvantna prepletenost temeljni princip področji, kot so naprimer kvantna kriptografija, kvantna teleportacija, na tem se zdaj kar veliko dela, pravi gre za trenutni prenos pač nekega stanja na nek drug sistem. In zakaj je to ljudi tako motel? Zaradi tega, ker kaže na to, da ni v soglasju z teorijo relativnosti. Ne? V teoriji relativnosti, če se spomnite, je bila svetlobna hitrost, a ne najvišja možna hitrost, s katero lahko neka informacija potuje. Se pravi, tu če jaz od tukaj hočem nekaj signalizirati v Ameriko, ne, kličem nekoga, ta signal ne pride tja v trenutku, ne,
ampak signal potuje svetlovno hitrost od tukaj do tja. Ampak tukaj pa prepletenost pa kaže na to, da sta te dva delca na takem stiku, da je ta prenos trenutan. A ne? Je sinkrono praktično vse, kar se dogaja tema dvema. Ja. Mhm. Zdaj... Sočasno. Ja. Ampak ravno zaradi tega, ker sta del iste te verjetnostne porazdelitve, ne? In pač ko mi zmerimo nekaj na enem delcu, ne? Potem ta del spravimo v neko določeno stanje. Spravi, prej je bil v vseh možnih stanjih, hkrati, ne, pol, ko ga mi zmerimo, je pa v tem stanju, v kjer smo ga zmerili. Ne. Ampak to stanje pa ni samo stanje tega enega delca, ne, ampak je kolektivno stanje teh dveh delcev. Se pravi, če en delc, da mi prisilimo v neko stanje, pol s tem, v istem trenutku tudi un skoči v pač to stanje. Ne. In Ja, potem so dejansko delali eksperimente, da so to preverali, je to res zdaj v trenutku. En zelo znan eksperiment je bil upravljen na Kanarskih otokih. To je tam Evropska vesoljska agencija svoj observatorij. In so v bistvu delali eksperimente za fotoni, se pravi za temi delci svetlobe. Ne? In sicer pripravili so dva fotona v tem prepletenem stanju in potem so z laserjem poslali en foton iz Tenerifeja na La Palma. Pravi, to sta dva kanarska otoka, ki sta tam cirka 140 km narazen. Ne? In pa so zmerali polarizacijo enega tega fotona in v istem trenutku ne, se je ta drug foton spravil v kontrapolarizacijo, pravi, ker, ker nastane ta najmatera velika kontra. Polarizacije. Spravi, dejansko so eksperimentalno pokazali, ne, da, da, da obstaja ta povezava. Zdaj, še vedno obstaja odprto vprašanje tega, obstajajo še neki globi parametri. Temu se reče skrite spremenljivke. To so bile velike debate o tem. Se pravi, da dejansko na nekem nivoju, ki ga mi še ne poznamo, le obstajajo neke lastnosti delcev že preden jih mi zmerimo. Se pravi, da, da ni res, da je čist nedoločeno, dokler mi pomerimo, ampak da že vnaprej imajo pač neke, neke določene vrednosti. To bi lahko rekel, da en delc je recimo prijazen, drugi pa jezen, da potem ne vem, da z jeznega malo zrupeš pa pomori, pa prijaznega pa ziriteraš, pa pali. Ja, ja, ali pa ne vem, si predstavljati, na primer, Mislim, da je že tako, pač ja, ja. Ja, pač lahko si predstavljate, na primer, date v, date v, v škatlo eno rdečo in eno modro žogco. Ne? In premešate to škatlo in pol brez, da bi pogledali, kjera je kjera, date vsako svoj kovček, te dva kovčka nesete čist nekam drugam. In zdaj na enem koncu recimo nekdo odpre ta kovček in pogleda not in reče, ok, rdeča žogica. V istem trenutku bo pač on vedel, da je ta druga modra. Ne? Zaradi tega, ker te dve žogci sta imele že vnaprej te določene lastnosti, se pravi ena rdeča, ena modra. Ne? In ko mi pomerimo eno žogco in ugotovimo, da je rdeča, ni nobenega dvoma več, da je ta druga modra. Ne? Tukaj ni nič čudega. Se pravi, a zdaj lahko obstajajo neke take skrite spremenljivke, se pravi neki parametri, ki jih še ne poznamo za, te, za, za kvantno mehaniko. Izkaže se, da ne. Izkaže se, da ne. To je bilo delo fizika po imenu John Bell v 60-ih letih. Je zelo matematično sicer, ampak zelo elegantno izpeljal, kakšne verjetnostne korelacije sledijo iz takega opisa za temi skritimi parametri in kakšne korelacije sledijo, oziroma verjetnostne porazdelitve, ne, sledijo iz kvantnega opisa. In ugotovil je, da je to dve nekompatibilno. Pravi, da dejansko ta opis z skritimi spremenljivkami ne more dati takih rezultatov, kot jih da kvantna mehanika. In glede na to, da so eksperimentalno ugotovili, da so porazdelitve take, kot jih da kvantna mehanika, ne, to pomeni, da ne more obstajati take skrite spremenljivke. Da dejansko so delci, preden jih mi opazimo, spravi, preden mi z njimi interagiramo, čist nedoločeni.
Lahko bi rekel, no, ne da moče mi biti. Glih to je bilo to vprašanje, a te lastnosti teh delcev obstaja že prej, a začne obstaja, če lepo jih mi pomerimo, ne? Je bilo nekaj vdeče. Sej to ne, pa glih to je John Bell pokazal, da pa ne. Da ne obstaja že prej te lastnosti. Kolikor se sliš čuden, pa kolikor res ne moramo razumeti tega, dejansko vsi rezultati do zdaj, kakršne koli eksperimente so delali, so pokazali, da tako opis ni možen. Če sem jaz prvo razumel, oni so dokazali, da vem, s poskusom, da je to možno, ampak Bell trdi, da to ni možno. Ne, poskusi so pokazali, da ni možno. Da ni možno. Ja, se pravi, da nimajo že naprej določenih parametrov. Da dejansko so prej samo ta polja verjetnosti, ki šele potem, ko jih mi izmerimo, skočijo v eno določeno stanje. In zdaj, lahko bi se ob tem vprašali, a je vakuum pol zares prazen prostor, če skos obstajajo te neke povezave, neka ta polja, kaj je zares vakuum, ne? Vakuum ni nič. Že tukaj je spet en citat od Rena Descartesa, ki se je živel že veliko pred kvantno mehaniko. Že on je rekel, da se mu zdi zelo, zelo manj verjetno, da bi obstajal nek prostor, kjer ni absolutno nič. Pravi, vedno so neka ta kvantna polja, neke fluktuacije, tudi v vakuumu. In še ena zanimiva stvar je, ki sicer v začetku kvantna mehanika ni mogla pojasniti, in to so spontana rojstva delcev in antidelcev. Zdaj, glih to vakuum, ker ne bi bil kao nič, lahko dejansko rodi pare delcev in antidelcev. Zdaj, kaj je antidelc? Antidelc je tako kot navaden delec, samo da ima vse lastnosti glih kontra. Spravi, naboj je glih plus minus obrnen, a ne naprimer spin, glih plus minus. Pravi, vse lastnosti ima ravno kontra, sicer je pa identičen. Zdaj, če mi neko energijo dovedemo v prazen prostor, dejansko iz te energije lahko se spontano tvorita delec in antidelec. In zanimivo je, da kvantna mehanika kot taka, ki se je v začetku razvila, je bila zmožna opisati samo dinamiko enega delca, ko je že tam. Ni pa bila zmožna opisati tega, kako zdaj lahko delci kar spontano nastajajo ali pa izginjajo. Tudi anihilirata se lahko dva delca, spravi, preletita skupaj, sprosti se energija in delcev ni nikjer več. Izginjajo. Ampak če ni praznega prostora, potem se ne more spontano pojeti. Se to ne, prostor ni zares prazen. Nekaj more tam obstaja. Zdaj si rekel, da če obstaja tam prostorna energija, ali bi ta energija tudi potem folija, ali bi definirali folija enako energije? A to me sprašuješ, kako bi temu zdaj rekel? Ja, ker si prej rekel, prostor, v katerem je ena energija, rodi delec in antidelec. Ja. A bi tej energiji, katera je v prostoru, lahko rekli folije? Energija polja, naprimer. Polje ima neko svojo energijo, revolovanje ima neko svojo energijo. Zdaj, tukaj morate malo pozabiti na predstave iz sveta, kakršne jih imate, ker so stvari res abstraktne. Težko se je to, tudi ta polja v kvantni mehaniki v bistvu obstajajo v mnogo, mnogo dimenzionalnih prostorih, ki so pač prostori raznih parametrov. Ni to vse sam konkreten fizični prostor. Tako da tukaj te predstave so zelo že abstraktne. Ne, ne. Ja, slušam se, da se daj vprašanje. Nič opremljivega, nič podanje. Ja, moramo kar malo se odreči. Recimo, ali ko daš primer kakšnega prostora znotraj določnega parametra, čist kot primer? Naprimer, spinski prostor. Če veste, kaj je spin? To vemo, ampak če razmišljaš, če kdo ne ve. Spin je pač tudi ena od fundamentalnih lastnosti vsakega delca. In sicer
vsak delc ima nek svoj magnetni moment, svoje, kada bi bil en mali magnetek. To je čist lastnost, tako kot je električni naboj, lastnost elektrona, na primer, je tudi ta spin. Nima veze s političnim. Tako bi rekli, da vsak elektron ima električno in magnetno silo. Polje. Ja. Polje. Ja. In kaj primer, to spin prostor? Obstaja tudi valovna funkcija v spinskem prostoru. Glih spin, na primer, so merali pri teh poskusih za prepletenostjo. Ne? Uh-huh. Dva delca, ki nastaneta iz nič, ker je bil prej spin tam nič, pa mora biti tudi zatim spin nič, se pravi, ko se rodita, imate glih kontra spine, uh-huh. da se sešteje ta velič. In glih to so merali, ne? Se pravi, ta spin, zdaj ne veš, kjer delc ima gor spin, kjer delc ima dol spin. A ne? Pa ko enega zmeraš na gor, bom ta drugi tako je šel pa dol. In naprimer, imate valovno funkcijo v spinskem prostoru, ki nima veze z tem konkretnim prostorom, ampak je vsem, pač neki parametri so, ne? Kolikrat imamo v prostoru tri koordinate, ne? Imamo tam spinske koordinate. Pravi, tukaj imamo zelo koncept teh abstraktnih prostorov, Vsem ti lahko neko dimenzijo prepišeš, ne? Lahko bi, to lahko razumela, lahko bi rekel, prostor razmišljene. Ja, lahko bi ti rekel, da je temperatura v tem prostoru še ena dimenzija, četrta dimenzija, ne? Naprej. Praktično zoomom nasliš ta prostor, kar znotraj naslikaš sliko, kaj hočeš videti in temu rečeš prostor. Ker te koordinate, recimo, ravno ta spin, razmišljaš o spinu, ne o vseh drugih parametrih, ampak samo o tem parametru in praktično ustvariš umsko prostor, znotraj katerega opredeliš sredstvo. No, lahko si razlagaš to, pač to, če nas ne zgovore, čist matematična stvar, da ti nečemu rečeš pač ena dimenzija in potem vzameš to kot parameter. A matematična stvar je od tukaj izhaja. Ja. Zato je pa spet vprašanje, ali to sploh je obstaja v realnosti, ali je to spet da razračuno, da je nekaj pisali? Vedno, ti vedno, to vprašanje. To je prvo vprašanje, se je to vprašal, obstaja se. Ukoljega skos. Torej, dejansko, mislim, imate to začuno, kako se začuno slišati? Nekaj, čete. To se začuno slišati. Torej, dejansko, v bistvu, kar kol zračunaš, lahko ugotoviš, da dejansko to ni to. Kako? Vse, kar lahko zračunaš? Torej, vse, kar zračunaš, ja. Ugotoviš, da to dejansko kvantna mehanika v bistvu je. Torej, dejansko, da lahko se vedno poraja nekaj, da to pa ni to, to. Torej, ti imaš nekaj zračunaš, ne? Ja. A da ni to realnost. Tako. Realnost je pač... Mislim, se pravim, sem še nekaj šanci, da bolj, kaj se poglabaš notri, bolj prideš do istega zaključka, ker je na začetku. Ja. Ja. Pač ta matematična realnost je to, da ti izračunaš nek rezultat in pozmeraš to in dobiš isti rezultat v fizičnem svetu. Ne? Ampak zdaj se odvoril čisto vse svoje, svoje principe na temo, na kako to odbazira, kako se to vrtina in to, to je... Zelo stresno za človeka, ki bi ta človeka naročil, da bi isto razmišljati po eno. A veš, kam cilje na to, no, vsaj? Ja, mislim, da to obstaja. Ja, to že, ne, ampak ne, pa imaš v bistvu, ne, ti, ne, imaš, bom rekel, ok, tako bom rekel. Začneš v osnovne šole, začneš da eno, če se ima dva. Pa začneš za precedo, ne. Ok, veš naprej. Problem je kvantna mehanika čisto isto, torej, ja, če imaš eno osnovo? Postopek v izobrazbi fizike je tak, da se vsako leto nekaj naučiš in naslednje leto se naučiš, da to, kar si prej naučil, ni res in da je nekaj drugega bolj res. Tako gre od osnovne šole do diplome. Ja, sprava, kje smo bili prvaku, ne? Ja, to, kar sem rekel, ne, da kvantna mehanika sprva ni mogla opisati tega, teh rojstev delcev in antidelcev, ne. Pak zanimivo pa je, da
ko združimo kvantno mehaniko in teorijo relativnosti, ne? In spravimo v eno teorijo, ko se reče kvantna teorija polja, pride to ven čisto spontano. Ne, dejansko iz samih matematičnih enačb, brez da bi mi vedeli, kaj hočemo na koncu doseči, brez da, da bi mi vedeli, kaj se v realnosti zgodi, matematične enačbe generirajo dejansko delce in antidelce. Kar je ful zanimiv, iz združitve zdaj dveh teorij dobimo ven neki, kar dejansko opazimo. Neka taka zelo abstraktna predstava vakuma, ne? Se lahko predstavljamo kot neko morje, oziroma konkretno tukaj negativne energije in pozitivne energije. In ta gladina morja je pač ona ničelna energija. Ne? Zdaj, kaj se zgodi, če mi vzamemo en delček iz tega morja in ga spravimo ven? Ne? Tukaj dobimo delc. Tukaj pa dobimo neko praznino. Danes pa je to predstava za delc in antidelc. Se pravi, tisti delec, ki ga nesemo gor, ne, postane delec, ta vrzel tukaj spodi postane antidelec. Delamo ta glih kontra lastnosti. Tukaj je ničelna vrednost, ta glih kontra, ima glih kontra. In zato tudi vidimo, zakaj vedno ratujejo v parih. Ne. Se pravi, vi ne morete ustvariti materija brez antimaterije, znači. Zato, ker vedno, ko bomo hotel en košček nest ven, bo tukaj nastala praznina. In zanimljena je čist identična predstava, ne, kot si lahko predstavljamo za vakuum, se pravi ta matematični aparat, zdaj, če temu aparatu rečemo realnost, ne, se aplicira, naprimer, tudi čist konkretno na elektronska stanja v snovi. Ne? To so diagrami, ki so osnova delovanja vseh elektronskih naprav, ki jih imamo. Sicer tukaj imamo isto ta ničelni nivo, ki se mu reče Fermijev nivo, pravi, pod katerim so vsa stanja zasedena, znotraj teh stanj, ki so vsa zasedena, se elektroni ne morejo premikati. Ne? In nad tem nivojem imamo prosta stanja in znotraj teh prostih stanj se lahko elektroni premikajo. In na podlagi teh diagramov dejansko ločimo, katere snovi so prevodniki, katere so neprevodniki, katere so polprevodniki. Naprimer, kovina, veste vsi, da je prevodnik. Pravi, prevodnik sam pomeni to, da se lahko elektroni noter premikajo. Ne? Ko mi damo gor napetost, začne električni tok teči. In pri kovinah, ne, se te dva pasa prekrivata. Se pravi, ni težko spraviti enega elektrona iz tuhi gor. Ne? Tem, ko pri izolatorju, ne, sta pa ta dva pasova zelo narazen. Kar pomeni, da če bi hotel mi spraviti iz spodnega... Ja, slišam, ne? Kar pomeni, da če bi hotel mi... Ja, kakšno vprašanje. Če bi hotel mi spraviti tukaj ne, en elektron, naprimer v prevodni pas, mi bomo mogli dovesti tok energije, da preidemo ta prepovedan pas, kar je ogromna količina energije, ne, ampak še vedno lahko. Naprimer, to se zgodi, zrak je izolator, ne, ampak to se zgodi, ko steče iskra, naprimer. Ne, če bi dva močno nabita predmeta spravite da skupaj, bo preskočila iskra. In ta iskra je ravno to, ker smo jih dali to skupaj, da ta električna napetost lahko ima dovolj energije, da naboj preskoči. Polprevodniki naprimer so pa take snovi, ki ima toliko blizu ta pasa, ta dva pasova, da še vedno obstaja nek gap, ne, nek prepovedan pas vmes. Pa ta pas je zelo mejka, naprimer senzori za svetlobo, ne? Polprevodniški senzori delujejo prav na tem principu. Pravi, ta svetloba, ki pade na senzor, je vse vredno? Ja, vredno. Policaj je prišli. Vredno, nekaj hodno pečne. Pečica se bo. Obnovim še zate, čist hitar.
Sedaj nisem dač neki ful povedal. Pa se pravi, sam prkovini pri prevodnikih, a ne, lahko mi, brez da bi energije veliko dovedel, spravimo elektrone iz tega zasedenega, kjer se ne morejo premikati v ono prosto stanje, kjer se lahko svobodno premikajo. Ne. Je pa izolatorju, ne, sta te dva posava zelo narazen, kar pomeni, da bi mogel dovesti zelo velike energije, da bi to začel prevajati. Ne. In to je tisto, kar sem govoril, da so diskretna stanja, da pa vmesni stanje. Diskretna sta. Ne. Se pravi, tukaj vmes elektroni preprosto ne more biti, pač ni stan za njih. Kar pomeni, da če mi dovedemo sok energije, pač se ne bo razdobil, ker elektron tam ne more biti v tistem stanju, preprosto ne obstaja. Če pa dovedemo tok energije, bo pa lahko preskočil gor. Ne. No, pri polprevodnikih, to sem pa zdaj začel govoriti, je pa ta špranja, tok mehna, da v bistvu zelo mala količina energije že lahko spravi elektron v prevodno stanje, in tako naprimer delujejo te detektori svetlobe, ne? Se pravi fotoni svetlobe, ne? So zmožni dovesti tok energije, da spravijo elektron v prevodno stanje in takrat mi pač zaznamo ta signal, pravi ta tok, ki steče. Ne? In to je detektor svetlobe. Zdaj mogoče bi sam še na kratko se lotil, da je prej smo nekaj zafilozofirali, pa bi zdaj povedal čisto o teh nekih pogostih filozofskih pogledih na kvantno mehaniko. Ne, temu se reče interpretacije kvantne mehanike. Se pravi, kako si filozofsko razložiti oziroma povezati te matematične aparate z neko realnostjo. Ne, glih to, kar smo prej govorili. Najbolj taka pogosta je tako imenovana kopenhagenska interpretacija in to je bolj kaj ne to, kar smo zdaj že omenjali in nekak tak miselni poskus, če ste že slišali za Schrödingerjevo mačko, preden bo kdo mislil, da dejansko so kakšne mačke zastrupljali v tem poskusu, pač to je samo miselni poskus, noben dejansko ni tega počel. Gre čisto za demonstracijo tega, da je delc v dveh stanjih hkrati. Delc v tem primeru mačka. In zdaj miselni poskus gre tako, da mi to mačko recimo zapremo v škatlo in tam je ta steklenička strupa, ki se lahko ob naključnem trenutku sproži. A ne, tukaj je pač narisan prek njega radioaktivnega izvora, ki čisto naključno seva in potem, ko izseva, sproži to kladivce, ki razbije to lučko, bla, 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 pač v glavnem njiva veze, važno je samo to, da strup se lahko sproži na nekem naključnem trenutku. Spravi od trenutka, ko mi to mačko zapremo noter in je ne vemo, kaj se dogaja z njo, pride ona v obe možni stanji hkrati, se pravi živa ali mrtva. In dokler mi ne pogledamo, je ona hkrati živa in mrtva. Ker je pač postopek sproščanja strupa čisto naključen. Ne? Šele ko mi odpremo zdaj to škatlo, jo spravimo v neko stanje. Ne? Dansko, mislim, preskok je v tem, da ni da samo mi izvemo, v katerem stanju ona, ampak da